Izjemno pomembno se nam zdi, da smo tudi približali v bistvu karte, predvsem v duhu promoviranja športa, rekreacije, sociale in trajnostne mobilnosti v paketih, izjemno ugodno tudi za vse Mariborčane in tukaj vidimo posebej velik izziv, da to podarimo, da sama podražitev dnevne povratne vozovnice, ki ima največji skok v primerjavi z paketi, ki smo jih ponudili, predstavlja v bistvu jasno pozicijo, da turisti in obiskovalci mesta Maribor, tako kot v drugih podobnih krajih, mestih, prestolnicah, plačujejo za turistične atrakcije, bodo tudi v Mariboru cene tržne za njih, medtem ko za same domačine oziroma za naše meščane so cene v obliki paketov zelo ugodne in jih bodo v bistvu še naprej lahko kupovali, morda bodo samo prekvalificirali pakete in bodo s tem na nek način še vedno deležni maksimalnih ugodnosti.